Danes v Pomurskem dnevniku, štorklje v Prekmurju, cepiva v maju, Lendavča novi predsednik gospodarske zbornice Slovenije, tretja zaporedna zmaga, vreme, jutri bo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Letos so se prve štorklje k nam začele vračati marca, večina v sredini aprila. Najbolj značilne so štorklje za Prekmurje, a trend rasti v tej regiji ni nič kaj obetaven. Če je leta 1999 v Prekmurju gnezdilo 87 parov štorkelj, jih danes gnezdi le še 55, zato se lahko vprašamo, ali bomo čez 30 let Prekmurju sploh lahko še rekli pokrajina štorkelj. Prve štorklje so se k nam vrnile že v začetku maja, si pripravile gnezdo in se začele gnezditi. Ta par iz Radehove pa se je letos vrnil nekoliko pozneje, a ju je pričakal nov dom, za kar so poskrbeli člani turističnega društva. Tak smo se tudi z sokrajani in člani turističnega društva Radehova odločili, da jima pomagamo in smo te prosili pristojne institucije, da so nam zagotovile novi drog in tudi gnezdo in smo potem z skupnimi močmi ima uredili ta novi dom. Bilo je to letos marca, malo smo v pričakovanju bili, bosta prišla ali bosta sprejela ali ne. Prišla sta zelo pozno, kakšnih 14 dni nazaj in sta z veseljem sprejela. Štorklji se na to mesto vračata že okoli 20 let, a ima je zadnja leta dogrejevanje dotrajanega gnezda predstavljalo vse več težav. Načeloma točne podatka nimamo od kdaj, ampak mislim, da je že, koliko se spomnim po spominu, več kot 20 let. Je pa bila zasnova njunega gnezda takšna, da sta si ustvarila čist brez pomoči naše, da sta si na lastnem drogu dejansko naredila svojo gnezdo. Ampak to gnezdo sta vsako leto popravljala in sta jo tudi dogrejevala. Sta imela s tem dosti težav, ker je tudi vremenske neprilike so vsako leto pač takšne kot so in ima vsako leto se porušilo. In zato sta tudi vsako leto potrebovala dosti več časa. Zdaj pa smo ugotovili v zadnjem dveh letih, da sta se vračala zmeraj rada nazaj in sta bila zmeraj potem prepozna za gnezditev. Ne? In v zadnjih dveh letih pač nista imela naraščaja, kak ne rečem, ali potomcev. Ne? Pokrajina Obmurje je že desetletja znana po štorkljah. Največ gnezdišč bele štorklje najdemo v Veliki in Mali Polani, ki sta si pred leti pridobili tudi naziv Evropska vas štorkelj. Vasi Velika Polana in Mala Polana sta pridobili ta naziv, torej Evropska vas štorkelj, v letu 1999. Naziv ima je podelila fundacija Euronatur, zato, ker smo takrat imeli tudi zasedena vsa gnezda z štorkljami v teh dveh vaseh. Danes pa tu gnezdi le še en par štorkelj. Zdaj samih gnezd je več, s tem, da vsa niso poseljena s štorkljami. Nekega števila zdaj ne beležimo, eno gnezdo že imamo poseljeno, drugače pa je veliko štorkelj na okoliških njivah in pa poseljene so tudi v ostalih okoliških občinah. Leta 1999 je v Sloveniji gnezdilo 200 parov, lani 260. Trend rasti števila štorkelj je pozitiven, a žal to ne velja za Prekmurje. Bele štorklje so se vrnile v Slovenijo dokaj običajno, torej večina prvih 10 dni aprila. Beli štorklje v Sloveniji po lanskih podatkih štetje opravimo tam konec junija v juliju 260 parov. Štorklje na Dobsu popisujemo na območju cele Slovenije vsako leto od leta 99 naprej in število se povečuje. Leta 99 je gnezdilo 200 parov, lani pa, kot sem povedal, 260. Bela štorklja je pokazatelj splošne biodiverzitete v krajini, ki pa se je zaradi intenzivnega kmetijstva v Prekmurju v zadnjih letih drastično zmanjšala. Medtem, ko je število parov bele štorklje v Sloveniji po regijah približno enako oziroma se povečuje, je pa samo za eno regijo značil negativen trend in to je Prekmurje oziroma Murska Ravan. Tam je recimo leta 99 gnezdilo 87 parov, lansko leto 55 parov. Torej smo v 21 letih zgubili 32 parov belih štorkljev v Prekmurju.
Razlog za to je v slabši nosilnosti okolja. Bela štorklja se hrani z malimi sesalci, z žuželkami na travnikih in teh v Prekmurju praktično ni več. Bela štorklja je pokazatelj neke splošne biodiverzitete v krajini, ki se je zaradi intenzivnega kmetijstva v Prekmurju dramatično zmanjšala. Izgubljamo biodiverziteto in če bo šlo tako naprej, čez 30 do 40 let bele štorklje v Prekmurju ne bo več. Po slabem scenariju bo pokrajina štorklj čez leta morda ostala brez njih. Zato je treba začeti hitro reševati situacijo belih štorklj v okviru kmetijske politike in ukrepov za izboljšanje stanja v pokrajini štorklj. Slovenija dobiva vedno več že dogovorjenih odmerkov cepiv, hkrati pa se pristojni trudijo zagotoviti še dodatne količine. S hitrejšim cepljenjem želijo zagotoviti vzdržne razmere v bolnišnicah oziroma v njihovih COVID oddelkih in ustvariti bolj varno in bolj kvalitetno poletje. Najbolj stabilna dobava cepiva pa prihaja od proizvajalca Pfizer-BioNTech. Tudi Jelko Kacin, nacionalni koordinator za logistični del akcije cepljenja, je ob tem poudaril pomen cepljenja. Cepljenje je najpomembnejši in najučinkovitejši korak vsakogar od nas na naši skupni poti k večji normalnosti. Vsi, ki še razmišljate, ali bi se cepili ali ne, ne odlašajte več z odločitvijo. Dobivamo vse več in več že dogovorjenih odmerkov cepiv in se hkrati trudimo zagotoviti še dodatne količine. S hitrejšim cepljenjem želimo zagotoviti še vzdržne razmere v naših bolnišnicah oziroma v njihovih COVID oddelkih in ustvariti bolj varno in bolj kvalitetno poletje. V tem četrtletju so za Evropo dodatno naročili skupno 60 milijonov odmerkov cepiva proizvajalca Pfizer-BioNTech. Na podlagi dosedanjih dobav, izkušenj s posameznimi dobavitelji in napovedanimi dobavami imamo najbolj stabilno, redno in vse večjo dobavo cepiva proizvajalca Pfizer-BioNTech. V tem mesecu bo vsak teden prihajalo po več kot 50 tisoč odmerkov, ob koncu meseca pa že dvakrat toliko. Zato se bo povečan tempo lahko nadaljeval z več kot 100 tisoč odmerki na teden tudi v juniju. Evropska komisija je s proizvajalcem dogovorila predhodno sproščanje oziroma dobavo velikega dela pogodbenih količin cepiv, ki bi morali biti dobavljene šele v zadnjem četrtletju, pa jih že dobivamo in jih torej že cepimo v drugem četrtletju. Gre za dva dogovora, prvi vključuje 10 milijonov odmerkov in drugi še dodatnih 50 milijonov odmerkov, skupaj torej kar 60 milijonov več odmerkov v tem četrtletju. Od tega Slovenija dobiva ni celih 47% skupne količine odmerkov, upoštevaje delež oziroma razsežnosti našega prebivalstva. V mesecu maju bo to več kot 330 tisoč odmerkov. Precej več kot polovica bo namenjena prvemu cepljenju, preostanek drugemu oziroma že cepljenim z enim odmerkom. Vse to je postalo mogoče zaradi velikega povečevanja proizvodnih zmogljivosti Pfizer-BioNTecha v Evropi. S tem ukrepom namreč države, ki sodelujemo pri skupnem evropskem naročilu, nadomeščamo precejšen izpad odmerkov cepiva AstraZeneca. Slovenija ima tako za mesec maj zagotovljenih najmanj 450 tisoč odmerkov štirih vrst cepiv. Včeraj je Tibor Šimonka, sicer rojen v Lendavi, postal novi predsednik gospodarske zbornice Slovenije. Skupna prizadevanja bodo še naprej temeljila na programu Slovenija 5.0 ter razvojnem partnerstvu. Ključne usmeritve pa ostajajo zeleni prehod, podpora digitalizaciji, inovativnosti, raziskavam in razvoju, pomoč članom pri črpanju finančnih sredstev ter internacionalizacija. Po izvolitvi se je novi predsednik gospodarske zbornice Slovenije, ki je bil izvoljen za dvoletni mandat, zahvalil za izkazano zaupanje. V prvi vrsti bi se rad zahvalil vsem članom, seveda, ki so podali svoj glas za mojo kandidaturo in za izvolitev predsednika. Imel posebno veselje in čast biti predsednik tako eminentne druščine slovenskega gospodarstva, samega strokovnega kadra na zbornici za vsa dosedaj narejena dela aktivnosti, ki jih zbornica postavlja v preteklosti in seveda tudi za vse, kar izvaja tekoče.
Vsekakor bo velik izziv reševanje gospodarstva po pandemiji COVID-19 z nadaljevanjem vseh ukrepov, ki so že bili sprejeti, z modifikacijo leteh, z uvedbo morda kakšnih novih ukrepov. Danes ne vemo prav gotovo, kakšno je stanje gospodarstva v tej pandemiji, kaj bo potem, ko bodo ukrepi nehali, kaj bo potem, ko bo moratori na dolgove, ko bo poroštvene scheme ugasnile, kakšno bo stanje, realno stanje gospodarstva, ne glede na to, da so ohrabrujoči podatki v prvih mesecih letošnjega leta, ki nakazujejo okrevanje in seveda, vkolikor pandemija ne bo imela daljšega daljših posledic v tem letu, smo lahko optimistični. Upamo, da bo epidemije res kmalu konec in se bo življenje spet lahko vrnilo v stare tirnice. Slovesnost o podelitvi najvišjih priznanj Zbornice zdravstvene in babiške nege je tokrat prvič potekala v predsedniški palači v luči Mednarodnega dneva babic, ki ga obeležujemo 5. maja, in Mednarodnega dneva medicinskih sester, ki ga obeležujemo 12. maja. Med prejemnicami teh prestižnih nagrad pa je tudi Pomurka Zlatka Lebar, ravnateljica srednje zdravstvene šole Murska Sobota. Njihova nezamenljiva vloga se je še bolj izkazala v času epidemije COVID-19, zato se jim je predsednik Pahor ponovno zahvalil za vse dobro, kar delajo in dajejo družbi. V imenu države, ljudi, ki jih imam čast predstavljati, se vam še enkrat zahvaljujem za vse dobro, kar dajete in delate za našo družbo. Bili ste in ostajate junakinje in junaki. Obenem pa se seveda želim, to je rekla tudi gospa predsednica, da bi se hvaležnost izražena s simbolnimi dejanji, gestami, čim prej preusmerila tudi v stvarne ukrepe za izboljšanje sistema javnega zdravstva, k kateremu pozivate. Zlatka Lebar, prejemnica priznanja, ob tem pravi, da njihovo delo še ni končano in da se ne smejo nikoli zadovoljiti z doseženim. Iskrena hvala mojim predlagateljem, da sem lahko deležna visokega priznanja na področju dela medicinskih sester, ki ga jemljem kot priznanje področju izobraževanja, ki je temelj kvalitetne zdravstvene nege. Saj se je že Florence Nightingale zavedala, da brez usposobljenega kadra ne bo dobrih rezultatov, in je zato pripravila načrt za izobraževanje medicinskih sester. Istočasno pa priznanje pomeni tudi zavezo, da je potrebno z vso odgovornostjo delati še naprej in se nikoli zadovoljiti z doseženim. In naj nas spremlja misel Thomasa Stearns Eliota, ki pravi: ne hodite tja, kamor vodi utečena pot. Namesto tega pojdite tja, kjer ni poti, in pustite sled. Samo tisti, ki si drznejo iti predaleč, lahko ugotovijo, kako daleč lahko sežejo. Prav medicinske sestre, tehniki zdravstvene nege, bolničarji, negovalci in babice so namreč temelj vsakega zdravstvenega sistema in ključni pri varovanju in ohranjanju zdravja. Murskosoboški nogometaši so si uspešno priborili že tretjo zaporedno zmago, tokrat proti Kopru. Prvi polčas je minil za ostankom 1 gola, že v 63. minuti srečanja pa je izenačil Staniša Mandić. Tomi Horvat je nato zadetkom v 87. minuti zagotovil zmago domačih z odličnim rezultatom 2-1. Ob tem je trener Črnobelih poudaril, da nikakor ne bodo zaspali na lovorikah. Ma ne gledamo v tej smeri, da bi mi povezali, mislim, dobro je, se normalno vemo, da povežam 3 zmage, ampak ne gledamo pakete tekme, gledamo tekme po tekme. In tako še je bilo vsaka tekma do zdaj, tudi v prejšnjem obdobju, tako da smo povedali 3 zmage, pa seveda zelo dobro, iz tako se razloga, ker nabiramo točke, osvajamo točke, želimo si, tako smo rekli, potihem Evropo in to je tista pot, katero trebamo držati. Izpostavil je tudi nekaj dejavnikov, ki so najbolj vplivali na tekmo. Predvsem je bila ena postavitev, ki smo se želeli malo drugačna, nismo je oddelali dobro ali pa bom rekel tak, premalo časa je bilo za uigravanje zaradi izpada igralcev, ki so v teh pozicijah. Po drugi strani smo potem hitro reagirali v sredini, plus, moram zavedati, izredno vetrovno vreme, izredno suho igrišče, pomeni niti segrevanja ni zdržalo, je bilo igrišče suho, kar pa to ekipi Kopra odgovarja.
Ekipa Kopra ne mara tempa, ekipa Kopra ima druge kvalitete zaradi svojih karakteristik in tukaj so bili danes ekstra, ekstra nevarni. Tekma s Koprom je potrditev, da ima Mura kljub izpadom treningov zelo močan in fleksibilen kader. Jaz sem že večkrat rekel, že ko se tile igralci naši niso poškodovali, da imamo ogromno širino. Pomeni, nijemo samo kvantitetno, bo tudi kvalitetno širino in lahko spremenimo popolno DNK ekipe iz tekme v tekmo ali pa celo v sami tekmi. Tako je bila tudi današnja tekma tista, katero smo popolnoma spremenili zapis DNK prvega polčasa v drugem polčasu in potem prelomili tekmo seveda. Moramo biti pošteni tudi z izjemnima dvema zadetkoma, v našo korist. Že v tem delu tekmovanja so osvojili več točk kot v lanskem letu. Povečali smo prednost pred Koprom, kaj je zelo dobro. Povečali smo prednost pred Domžalami, ki še more tekmo odigrati. Dejstvo pa je, da smo zvili že zdaj več točk v lanskem prvenstvu, mislim da. Pomeni, da smo že v tem segmentu naredili korak naprej od lanske sezone in v tem razmišljanju o naslednji tekmi v tuji strani. Časa za počitek pa, kot ponavadi, ni, saj Črnobele že v soboto čaka srečanje z Bravom. Vreme. Jutri bo oblačno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 8 stopinj Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 7 stopinj, v Radencih in v Murski Soboti 8, v Lendavi pa 9 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, na zahodu in severu se bodo že zjutraj začele pojavljati krajevne padavine, ki se bodo popoldne okrepile in razširile nad večji del Slovenije. Vmes bodo tudi nevihte. Sprva bo pihal jugozahodnik, ob morju jugo, popoldne pa bo zapihal severovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 9 stopinj, dnevne pa od 12 do 14 stopinj Celzija. Do sobote zjutraj bo dež povsod ponehal, v soboto bo sončno z občasno zmerno oblačnostjo, v nedeljo bo pretežno jasno in čez dan topleje. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 1 do 8 stopinj, dnevne pa od 12 do 22 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku, več informacij pa najdete na naši spletni strani. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.